vnetih ter bolečinah v žrelu in grlu vam pomaga Tantum Verde. Tantum Verde, bodite v harmoniji. Pred uporabo natančno preverite navodila. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Družbi BTC je v čas in ponos, da smo lahko odreagirali v ustanovi kot je klinični center oziroma predvsem do zdravstvenega osebja, ki je dejansko v prvi bojni liniji v boju proti prenosa okužbe z novim zloglasnim virusom, tako da sem vesel, da so se z direktorjem Poklukarjem lahko takoj ujela, sporazumela, da smo lahko donirali 100 tisoč mask. Naših 100 tisoč mask so iz Kitajske, del istega paketa, ki je prišel tudi za potrebe blagovnih rezerv Republike Slovenije. Sedaj so pa mi tukaj z veseljem participirali in da marsikoga zanima, zato smo tudi plačali 97.600 evrov. Ponosni smo na to, kako smo tudi ponosni na našo logistiko, ko skrbujemo praktično slovenske police za vsakodnevnimi nujnimi živili. Zato smo že več kot 2 mesece nazaj zavzeli vse potrebne protokole, varnostne protokole, zopet za preprečevanje širjenja, od mask, rukavic, da naši fantje, ki vsak dan delajo in skrbijo praktično za slovenske domove, to delo dobro upravljajo. Torej, če ste vi v prvi vrsti, ne, z direktorjem na čelu in so zdravstveno osebe, katerim res kapa dol, smo mi takoj za vami in z vami in s tem tudi apeliramo na ostale, da bi pač tudi pomagali v tej borbi in tudi donirali mi pač 100 tisoč mask, tudi pa morda tudi kaj podobnega ali celo več. Hvala pa. V srednji slovenski bolnišnici je seveda glavni cilj tudi v teh časih zagotavljati varno obravnavo pacijentov in pa seveda imeti tudi ustrezno varno okolje za zaposlene. Naši zaposleni se vsakodnevno razdajajo in nesebično pomagajo pacijentem, ne glede na to tudi, če imajo koronavirus in zato morajo biti zaščiteni. Ena od pomembnih delov osebne varovalne opreme so seveda maske. Današnja donacija družbe BTC nam izredno veliko pomeni, kajti osebna varovalna oprema je danes na vsem svetu v pomankanju in vsaka taka donacija dejansko nam daje večjo varnost, večjo gotovost v izvajanje našega poslanstva in samo želimo si, da ostanemo z družbo BTC in tudi ostalimi gospodarstveniki v enakem stiku, kot smo v zadnjih dneh in da imamo take zmagovalne zgodbe vsak dan. Po, bom rekel, začetni krizi oziroma manku osebne varovalne opreme, lahko rečemo, da imamo v teh dneh osebne varovalne opreme dovolj in da seveda vsakodnevno z državnimi blagovnimi rezervami uskladujemo naše vsaj tedensko poslanstvo oziroma potrebe po osebni varovalni opremi in na ta način smo ves čas ustrezno preskrbljeni.